ker je tukaj tudi nekaj odraslih, sem se odločila, da za zaključek našega današnjega druženja zaigram še vam eno čudovito pesem. Besedilo je napisal Milan Jesih in sicer poje prav o navdihu. V prvem verzu pravi, da je lutnja ubita. In ko je lutnja ubita, pomeni, da ni več navdiha. Poje pa tudi o ptici, če sva že danes govorili o toliko pticah, o eni taki, ki ni zaprta v kletki pri čarovnici, ampak o eni taki, ki prosto leti in se seli in se vedno znova vrača nazaj. To je lastovka. Lutnja je ubita, ugasnil je čas, oganj je izgubil svoj jarki obraz. Nemo uporno gre trki mir, vase se zajeda, neba ni nikjer in takrat zaihtiš za tisoče ljudi. Nihtiš, ihtiš, ihtiš in to še nisi ti. Za te pride drobna, drobna, drobna ptica in ona trpko žalost zvabi ti na lica. Kaj jo je priklalo, odkot je ne prišla, čisto noter vate, jo kad lastokam. Kaj jo je priklalo, odkot je ne prišla, čisto noter vate, lastovka. Spominjanje je trudno, današnji dan boleč. V misli, kaj še pride, je več kot preveč. Tesnoba je povsod, kamorkoli vas vzreš, a vendar si nikoli do kraja ne prispeš. Bravo.